Lep večerni pozdrav, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ljubitelice in ljubitelji slovenskega klubskega nogometa, dobrodošli v našo družbo. Prvi krog druge četrtine prve lige Telekom Slovenije se bo zaključil s tekmo v Domžalskem športnem parku ob Kamniški Bistrici, kjer se bo domači nogometni klub Domžale pomeril z nogometnim klubom Rudar iz Velenja. Znova Matija Rom s takošnjim predložkom v kazenski prostor in takoj priložnost za Domžalčane. 45, Bovha 19, Tomašević 23 in Čoralić 20 od desne proti levi. Zdaj pa že priložnost tudi za Velenčane. Še ena podaja v kazenski prostor in še enkrat meri. Zdaj pa krasna akcija Domžal, Vetrih je pred vrati, brani Pridigar. Mateo Mužek je seveda že po začetku sezone zapustil Velenje. On je bil seveda absolutno prva izbira. Predložek v sredino, meri in gol! Ibričić preigrava do strela, Ibričić in obramba Pridigarja. Črnčić znova, lepo se je znašel Leon Črnčić, Jakob Novak, levo je Trifković. Zdaj pa krasno Trifković nazaj do Novaka in brani Milić. Balkovec se spodaja v kazenski prostor, to je zdaj nevarno, Heba je pred vrati, povratna podaja, priložnost za Domžale in strel mimo gola. Zdaj priložnost še enkrat in izenačenje, ne! Prepovedan položaj, znova ofsajd. Kazahstanu, no zdaj je priložnost za Volarića, brani Pridigar in dvakrat Pridigar. Rubin Hebaj pa znova v naletu, obramba Pridigarja in potem še posredovanje Pušaverja pred Ožboltom. In Damir Skomina je odpiskal konec zadnje tekme 10. kroga, v kateri je Rudar z 1:0 premagal Domžale. Čestitke ekipi Rudarja, jaz mislim, da je bilo težko igrati celo tekmo na en gol. Pripravili smo si 7 izrazitih priložnosti, s katerih nismo zadeli. Normalno pa je, če bo neko iz takšnih situacij ne daš gola, težko zmagaš. Tako da igra je dobra, prihajamo do situacij, bom rekel, ekipe proti nam so večinoma zaprte, se pravi, da je težko, bom rekel, prebijati organizirano obrambo, ampak tako je, še vedno smo dominantni v igri, kar me veseli, ko bo, bom rekel, vsi ti zadetki, potem bo rezultat tudi pravi. Ja, za nas so vse točke važne, predvsem v gosteh. Doslej ali ni bilo sreče, ali je bil nasprotnik boljši, pač nismo veliko osvajali točk v gosteh. Zelo vesel pa sem tega, da so fantje zopet nastopili kot ekipa, homogeno, da so se veliko pogovarjali, veliko tekli in to me predvsem, bom rekel, navdihuje z optimizmom za naprej.